Naša pot v Frankfurt se začenja, Primož bo zdaj vtipkal naslov našega hotela v navigacijo, tako da v bistvu najprej nas bo najbrž šokirala številka oziroma ura, ki se bo prikazala v času našega prihoda. Tako da danes nas čaka v bistvu cela noč vožnje. Če smo navajeni že prejšnjič, ja. Dve let nazaj bilo nekaj taha. Enkrat nam je že ratalo, tako da upajmo, da nam tudi danes. Neč, boš začel? Pa dejmo. Evo, prvi postanek še na zadnji črpalki, Primož bo zdajle na polno tank, potem pa greva iskat še avstrijsko vinjeto, pa nadaljujemo pot. Zdajte, nazaj smo prečkali nemška meja. Andraž zdaj pridno puca avto. Šipo. Sredstvi, ki nam jih je priskrbil operi auto.si. Za boljšo vidljivost, pravi Andraž. Eden od mnogih postankov, čas za kavico, za dodatno gorivo, da se vsi malo zbudimo, da nadaljujemo pot. No takole, da ne bomo mi sam kavic pa črpalk danes kazali, bo mi dva še povedala eno poročilo te vožnje in sicer kako se je kaj obnesla naša insignija, kakšna je bila poraba, prvi občutki oziroma mnenje po tem dolgem potovanju. Vsi najbrž ne veste, ampak ta insignija je v bistvu naša stara znamka. Ima najboljšo opremo, kar je možno, Innovation za vso dodatno opremo, manjka sem še strešno okno. Ima tele AGR sedeže s funkcijo masaže, hlajenja, gretja, v bistvu gretje imajo vsi sedeži, tudi zadnji, hlajenje pa sprednje dva. V bistvu bi si težko predstavljala kakšen boljši avto za ta naša pot. Poraba je bila demerč fantastična. Ima v bistvu 20 cool platišča, tako da do prej je bila poraba 5,8, zdaj se je pa tukaj po mestu dvigljena na 6,1 litra. Tako da mislim, da to je kar solidno. V bistvu mi smo prišli iz zadnje postojanke, to je bilo na Jesenicah, pa do dejansko do Frankfurta, z enim tankom. Se pravi, to je bilo nekje 850 km, nekaj tazga. Mm-hmm. Pa še ni zagorela v bistvu lučka za dotakanje goriva, tako da... Še ne, 100 km je bilo v rezerve, tako da je, mislim, da je krfan številka. Tako da izkazala se je super, sam občutek pri vožnji je bil odličen, v bistvu motor dovolj močan, tudi za kakšne prehitevanja, ali pa tudi za hitrejšo vožnjo tam na tistih odsekih brez omejitve, tako da... Jaz mislim, da je bilo kar. Za pohval te matrične ledger omete, ki so pač fantastični, kot je milen svoj žur. Mi jim tega pa ne moramo, ja. Enostavno, skozi delajo, osvetljujejo razne stvari, da v bistvu imaš vse informacije pri roki, ne vem, vse znake za omejitve, za izvoze, točno smo vedeli, kam gremo, brez da bi gledali navigacijo, čeprav ima ta avto tudi super head-up display, kjer v bistvu prikazuje praktično vse informacije in ne rabiš v bistvu niti odmakniti pogleda iz ceste. Tako da ja, jaz mislim, da smo res dober avto zbrali. Zdaj pa počas gremo proti hotelu, da se razpakiramo in malo naspimo, pa naprej malo odkrivati mesta, danes imamo še bolj prost dan.